tovariš, direktor in šefi se konec tedna odpeljejo ženo, otroci in psom. Včasih pa tudi s prijatelji, včasih pa tudi s medresami. Malo na morje, malo na morje, kaj bi brez rekreacije, kaj bi brez rekreacije, kaj bi brez rekreacije. Tudi tovariši delavci grejo v nedeljo popoldne, ženo z otroci brez psa, včasih pa tudi s prijatelji, včasih pa tudi s dekleti. Malo v gostilno, malo v gostilno, kaj bi brez rekreacije, kaj bi brez rekreacije, kaj bi brez rekreacije. Lepo je tovarišem v krčmi, tam pač po ceni živijo. Ubogi tovariš direktor in drugi tovariši šefi pa morajo v dragih hotelih drago plačevati. Drago plačevati, kaj bi brez rekreacije, kaj bi brez rekreacije, kaj bi brez rekreacije. Seveda so prvega v mesecu kuverte v glavni blagajni, različno debele in tanke, ker v enih polne so lune, a v drugih suhi so krajci. Še vedno, še vedno, še vedno, še vedno, kljub vsemu pa kaj bi o tem, kljub vsemu pa kaj bi o tem, kljub vsemu pa kaj bi o tem.